să prietenul este de probă fapt Iarenisk în vârf am ob zmožiu Iarenisk ca vârha. Klub než sicer star Jareninčan, ki se rad, mislim, da se vsako leto do sedaj podeležil dirke in tudi letos je temu tako. Kot rečeno, ne bo nastopil lanski zmagovalec, je tukaj z nami, da je šel v pomoč oziroma je že tukaj nazaj, Samo Hanžič, torej lanski zmagovalec, ga ni, imamo pa drugo in tretjo vršenega, ne drugim, torej drugo vršenega Zdenka Gorjupa, ki mislim, da se bo letos na prvo podal številko 8. Tako Dejan, prihajam zadnji del proge. Njegov čas, do tega trenutka, nekaj